Izhodišča pešpoti so v Meniški vasi na križišču v gozdu pri odcepu za Dolenje polje in pri pokopališču. Res je, da gre za arheološko najdišče, vendar pa ljudje, ki tukaj živimo in tudi gosti, ki jih nam prihajajo, ga smatrajo tudi kot del narave. Namreč preko Cvingarja poteka arheološka pot, vendar pa nekateri seveda se podajo na Cvingar zaradi arheologije, drugi pa preprosto samo zaradi lepega sprehoda po gozdu. Pot so uredili po gozdnih stezah ter označili in opremili s pojasnjevalnimi tablami na izhodiščih pri gomilnem grobišču, na talilniškem območju, ob utrjeni dohodni poti pri vhodih v gradišče ter v njegovi notranjosti. Vsi panoji, ki govorijo o posameznih točkah na Cvingarju, so novi, sama potka je posodobljena, tudi grobišče, gradišče v bistvu je na novo oblikovano. Nekaj klopic je tudi, kjer se ljudje lahko odpočijajo. Projekt so v zadnjih dveh letih izvedli o pomoči Zavoda za varstvo kulturne dediščine. Predvsem je bil gonilna sila Marko Pršina in nekaterih občanov. Les sem dal za te stopnice, pa po moji zemlji tudi poteka tale pot. Tukaj je čista divina bila, to je bilo nedostopno za starejše ljudi, tudi bi rekel, nemogoče prijeti tale hrib gor do cerkve. Potem je prišla neka ideja, da se bi naredila neka razgledna točka pri cerkvi. Smo pač prišli na idejo, da naredimo to dostop. In tako so se lotili izvedbe. Kmalu so, pravi, zaznali veliko zanimanja ljudi za raziskovanje poti. To se dnevno skupine sprehajajo, tako da je kar svoj namen dobilo tole, tale zadeva. Prej so samo tisti, ki so pač, bom rekel, fit, oziroma zdaj pa grejo tudi starejši, bom rekel, otroci, skupine, družine, res, množično. Pot na Cvingar je namreč z 265 metri nadmorske višine dokaj nezahtevna. Vsekakor pa gre za dodatno turistično ponudbo. Tudi v tem času, ko Slovenci bolj kot kdajkoli raziskujejo skrite kotičke Slovenije.